Vsako leto etnološko društvo Srečno za Bukovica Liboje, ki skrbi za ohranjanje rudarske tradicije in izročila, ob 3. juliju prazniku slovenskih rudarjev pripravi proslavo v letnem gledališču Limberg v Grižah. Kot je že v navadi, za uvodni pozdrav in vodenje rudarske proslave skrbi tako imenovani slavni, častni in nezmotljivi prezidij, ki se ravna po starih pravilih, ki so jih rudarji ob takšnih priložnostih uporabljali nekoč. Po besedah predsednika etnološkega društva Srečno, dr. Jožeta Hribarja, se na ta dan spominjamo 5-dnevne gladovne stavke, ki je potekala med 2. in 7. julijem leta 1934. Rudarji so se na ta način borili za njihove socialne pravice v jami Ojstro v Hrastniku. Leta 1952 pa so na skupščini rudarjev 3. julij razglasili kot dela prost in hkrati tudi plačan dan. Praznik rudarjev v Velenju praznujejo pod imenom Skok čez kožo, v Grižah pa kot Šaht tak oziroma Dan ob jašku. Je pa to tudi priložnost, ko se zberejo rudarji in obujajo spomine na nekdanje čase. Rudnik v Zabukovici so zaprli pred 57, rudnik v Libojah pa pred 51 leti. Letos skoka čez kožo oziroma sprejema v rudarsko vrsto ni bilo. Želijo pa si, da bi v vrste starih kameratov, kot se kličejo rudarji, v prihodnje le privabili spet kakšnega novega člana.